Lepo pozdravljeni. V središče je prišel Zdravko Luketič, predsednik Zveze seniorjev pri Novi Sloveniji. Lepo pozdravljeni in dobrodošli. Ja, prav lep pozdrav vam, pa celi ekipi, pa seveda vsem, ki nas sedaj gledajo. Govorila bova predvsem o gmotnem položaju upokojencev, začela pa pri skorajšnjem referendumu. Sami ste slikar, razstavljalec, tudi nagrajenec, ste torej del te umetniške srenje, veste, lahko rečeva, kaj je umetniški presežek. Je takšen dodatek primeren izraz spoštovanja do nekega umetnika oziroma umetniškega dela? Bi rekel, ta dodatek je finančni in o tem dodatku je vse povedal že gospod Šušteršič, da je lahko enkratni dodatek, ni pa dodatek k pokojnini, za katerega niso plačevali. Tako da je to se strinjam čisto z povedanim v intervjuju z dr. Šušteršičem, kajti vedeti morate, da na te nagrade vpliva tudi komisije. Ministrstvo bi si zdaj po novem po svoji osebni presoji določilo komisijo po svojem okusu, ki bi potem nagrajevali ljudi, da imamo Slovenci mnogo umetnikov, ki pa ne dobijo najvišje Prešernove nagrade, pa bi si jo zaslužili mnogi, ker pač niso po godu opciji, ki takrat trenutno obvladuje celotno slovensko kulturno srenjo. Tako da je to v celoti nesprejemljivo. Če bi vlada želela kaj na umetnike dati, bi bila tudi vladna naročila. Če bi dala kaj na domovino, bi naročila umetnikom postavitev obeležij na dan osamosvojitve slovenske države, kajti predhodnih zgodovinskih imamo že dovolj. Tako da v pokojnino spada samo tisto, kolikor si vplačeval. Bi lahko rekli, da sta umetnost in kultura sicer pri nas dovolj cenjena, tudi umetniki za čas svojega delovanja, to, kar ste recimo zdaj omenili s temi naročili, bi se lahko še kako drugače izkazalo neko čast, ne samo s tem dodatkom? Za umetnost bi vlada, če bi res cenila umetnost, veste, Slovenci smo mali narod in je naš znani filozof povedal, da se mi merimo lahko z velikimi narodi samo v kulturi, ne v tonah železa, v ostalem. Če bi dala, bi več razpisov za razstave podelila umetnikom, ne pa nevladnim političnim organizacijam, ki so naklonjeni trenutni vladi in njenim pogledom. In bi z temi razpisi recimo pokrila umetnikom, kolikor jih komisija sprejme na pariške salone, da jim pokrije pristojbino. Recimo je v New Yorku $7,000, 7 metrov razstavnega prostora. Če te komisija oceni, da je tvoje umetniško delo ima to vrednost, potem moraš pravzaprav plačati $7,000. Jaz sem tam razstavljal samo za 1 meter, ker me je pač eden razstavljalec ostal po 1 meter in sem potem imel manjšo ceno. Pa sem tam razstavljal, pa nisem od države nič dobil, pa tudi nikamor mogel dati vloge. Mnogi bi se prijavili, zaradi tega Slovencev na mnogih svetovnih razstavah, Tokio, drugod ni, kajti vkolikor so sprejeti, jim država tisti vstopnino ne pokrije. Tako da pa za enkratne dosežke po trenutnim korektnosti ali pogledu, ki ugaja neki ožji skupini, podeljuješ neka sredstva, pa je za mene nesprejemljivo. Pa tudi izpušča se neka polja kulture, se popolnoma izpušča iz tega seznama, ne glede na to, da se ta seznam nagrad načeloma daljša, ne? Tudi nekatere mednarodne nagrade niso vključene, nekatera področja kulture niso vključena. Gotovo. Jaz sem dobil na francoski akademiji znanosti in lepih umetnosti srebrno medaljo. A lahko zdaj zaradi tega vložim? So dobili takrat tudi drugi slikarji, znani naši profesorji z akademije so recimo takrat sodelovali in gotovo niso vsa polja enakovredno prisotna. Zelo težko se recimo prebijajo arhitekti kvalitetni ali kdorkoli drugi. V bistvu se prebijajo tisti, ki so
uspešni v sodobno umetnost je provokacija, ki imajo bolj provokativne, odmevne kreacije, ki pa je vprašanje, kaj se bojo čez 50 let Slovenci, naši kulturniki in umetniki mislili o tem, da dojiš psa ali kaj podobnega. To je pravzaprav za mene nesprejemljivo. Svoboda je da, ampak ne moreš pa vsako provokativno dejanje nagrajevati. Pa vprašanje potem na koncu, koliko to prinese k neki narodni identiteti, ne, ki ima izvor pravzaprav v kulturi. Glejte, Slovenci so imeli velike ljudi. Hermana Potočnika, Jakoba Galusa Petelina, ki je Motete pa vse ostalo pisal. Prvi škof na Dunaju je bil Slovenec. Dosegel je stopnjo mandarina, to se pravi aristokrata na Kitajskem, Slovenec. Ne. Zdaj mi pa povejte, kaj bo v Evropi, katero točko bo doseglo dojenje psa. Ja, jaz menim, da ni to neki dodatna vrednost za evropsko kulturo, za evropske vrednote, za ramena, na katerih stojimo. Pravzaprav je to katastrofa. Dajva se zdaj vrniti še malo k pokojninam, to, kar ste tudi sami pravzaprav načeli o tem, da kako mora biti pokojnina odraz vplačanih prispevkov. Verjetno se tudi seniorji strinjate s tem in delate v tej smeri, da bi bilo to v čim večji meri upoštevano. Seniorji smo z navdušenjem pozdravili, da je po našem pregovarjanju vendarle poslanska skupina vložila novelo zakona o upokojevanju. Vidimo, da primanjkuje delovne sile, upokojencev pa ne pustijo delati z obrazložitvijo, da bojo jemali delo mladim, uvažajo pa delovno silo, pa nezakonite migrante, ker nam primanjkuje delovne sile, so v bistvu skregani sami z seboj, dajo enkratni dodatek za rekreacijo, zimski ali letni, v bistvu se pa gledajte, najnižja cena sodčka nafte je, pri nas je pa bencin dosti dražji kot v Evropi. Elektriko plačujemo dražje, kot je povprečje v Evropi, dosti ceneje smo jo prej, pa imamo Steve Jobsa na področju energetike. Za koga? Za sebe. Ne, in skrbijo samo za sebe. Veste, najbolj živijo še z tiste tradicije, ko so se med 40 in 45 borili za svobodo, bratstvo in enakost. Pol so si pa dodelili dodatne velike pokojnine, tako se ti govorijo o svobodi, omejujejo pa, kaj si kdo lahko misli, koga lahko kritizira, kaj bo z vzgojo, določajo, kdo bo jim vzgajal otroke v izbirnih vsebinah po šolah in vrtcih. Malo so zgrešili prioritete, ne? Ja, ne, oni so sami za sabo skregani. Borijo se za žrtve v Palestini, za žrtve, ki so izvensodno pobite, pa ne sprožijo sodnega epiloga. Ampak, ja, kaj prav hočeva povedati je to, ne, da na eni strani vlada deli bombončke z nekimi letnimi zimskimi dodatki, ne, na drugi strani pa jemlje z obveznim zdravstvenim prispevkom, z obveznim prispevkom za dolgotrajno oskrbo, dražja elektrika, dražja bencin. Sistem razpada do zdravnika, ne moreš, lekarne bojo omejile delovni čas, zapirali bojo, ni več. Hrana je dražja. Ja, tako, potem je zaradi tega, ker je zakon, ki je bil o dolgotrajni oskrbi, ker bi trebalo sprejeti, bi bilo potrebno sprejeti samo nekaj pravilnikov, kar ne bi bilo tako težavno, pa bi bil operativen. Tako pa imamo še zdaj zakon o dolgotrajni oskrbi, ki je na papiru, pobirali bojo že dajatev za njega, od junija dalje otroci pa morajo starše, ker v komunizmu niso dovolj zaslužili, da bi si za 40 let delovne dobe lahko plačali dom ali nego na domu, pa morajo potem to vzdrževati otroki, vkolikor jih imajo, in jim pomagati. Zaradi tega je to skregano z zdravo pametjo, takšen način vladanja. Zdaj, prej sva načela ta zakon NSI-jev glede dvojnega statusa, predvsem je bil v ospredju ta dvojni status, ampak mogoče majčkeno v senci je ostala rešitev, ki bi dvignila najnižje pokojnine. Tako je.
transferi, ki jih dobijo tisti, ki so socialno ogroženi, za 40 evrov presegajo najnižjo pokojnino. In zaradi tega se v Sloveniji dviguje število ljudi, ki so pod pragom revščine. Še 2 mandata te vlade, pa jih bomo imeli 82, tako kot Kuba, kjer je vse državno. Pri nas pa opevajo državno lastnino, državno vodene stvari. Vam povem, jaz sem živel v sistemu, ne deluje. Vse državno ne deluje. V najbolj trdem komunizmu in diktaturi so bile zobozdravstvene storitve privatne. Niso mogli zagotoviti teh storitev brezplačno pa z državnim zdravstvom. In ga tudi sedaj ne bodo mogli. Kaj pa glede na to, da ta naš zakon ni šel čez, ne, zdaj prihaja vladna pokojninska reforma, si kakorkoli, karkoli obetate v zvezi s tem, načrtujete kakšne aktivnosti, da bi se kakšne rešitve vpeljale? Mi smo o tem že imeli okrogle mize, podali pripombe. Veste, novi pokojninski zakon uvaja spremembe, ki bojo sicer z zamikom upoštevane. Obračunavanje ali formula za dvig pokojnine pa začne takoj. Že mislim, da z naslednjim letom, ki pa je manj ugodna za upokojence, kot je zdaj, kar smo pridobili do sedaj. In zaradi tega menimo, ko pravi, da nima nobenega učinka, ni resna, se učinkuje tudi za nazaj, pa hkrati nekatere rešitve so samo na papiru, da dviguje odmerni odstotek, podaljšajo pa kvoto vseh let, ki jih upoštevajo, in v času gospodarske krize, v kateri smo bili, ker so nam vladale leve vlade, ki niso dovolile Slovencem, da bi dihali, da bi ustvarjali, ker smo sposobni ljudje, pa bojo imeli zelo nizko povprečje in je vprašanje, kaj s tem pridobijo. Mislim, da že upokojeni ljudje izgubljajo, ostali pa pravzaprav sploh ne zračunajo. To je podobno, kot uvajajo nagrade, dodatne pokojnine za te umetnike, ki jih bojo po svoji osebni presoji določile njihove komisije, ki jih bojo oni izbrali, sploh pa niso izračunali, koliko bo to stalo. Koliko bo stalo drugo leto, koliko bo stalo, in to je v nasprotju z našo zakonodajo in ustavo. Pravzaprav je to nezakonito in neskladje z ustavo. Če pa želijo, ker se zgovarja, da bojo pa te bonitete za preteklost ukinili, pa naj podprejo zakon, ki je zdaj vložen v Državni zbor, da se dodatne pokojnine iz leta 45, ki se tudi dedujejo, ukinejo. Skratka, za seniorje bomo v naslednjih mesecih še slišali, glede na to, da je ob toku sprememba pokojninskega zakona. Za danes pa hvala, Zdravko. Hvala tudi vam, da zaključim, glejte, če bojo vključili nas v tok, v soodločanje, da bomo lahko delali, kdor želi, da bomo imeli podporo tam, kjer jo potrebujemo, pri dolgotrajni oskrbi, da bojo lahko pokojnici čim dlje doma, ne da bojo morali iti v dom, da bojo v domu sestre ostale, ne pa da grejo reči na blagajno v Hofer, ker je tako slabo nagrajevanje, ker plačna reforma je bila samo dvig plač, anomalij pa niso odpravili. Potem bo imela Slovenija prihodnost in mi se ne damo, ni predaje in pričakujemo vlado, desno-sredinsko vlado, ki bo zagotovila možnost, da se sami izkažemo in da se sami preživljamo. Najlepša hvala za ta odličen zaključek, tak optimističen. Hvala vam tudi za vprašanja. Hvala tudi vam, da ste naju spremljali, se vidimo kmalu.